Z Vlasto Nussdorfer sva si prvič v roko segla pred nemalo leti. Spominjam se, to je bil topel in čvrst stisk, nekaj zavezujočega, skoraj konspirativnega je bilo v njem. Takrat sva, zdravnik in varuhinja človekovih pravic, zastala ob usodi tistih, ki jih pestijo težke in napredujoče možganske bolezni. In sledila so številna srečanja, pobude in akcije, ki so kot znamenja o poti skušala sooblikovati bolj prijazno usodo starejšim, pa bolnikom z demenco, pa tistim s parkinsonizmom, ki so poskušala sooblikovati slovensko medicino v bolj pravičnih pravnih in humanističnih okvirih, ki so poskušala razpirati dileme in razmišljanja ob iztekanju človeškega življenja. Ko se spominjam teh pogovorov, pobud in akcij, mi kot znamenja ob tej poti, ki se jih je Vlasta Nussdorfer posebej značilno dotaknila, ostajajo predvsem njen skoraj uporniški optimizem v iskanju rešitev. Vedno je opazila luč na koncu tunela. Ostaja mi njena izjemna intelektualna in humanistična širina, veliko znanje, a tudi otroška radovednost. Vse to, kar družba in tudi moja stroka medicina potrebuje danes veliko bolj kot včeraj.